Pozdravljeni ljubitelji gorskega kolesarjenja in pa narave. Po dolgem času spet en video. Danes sem se pa odpravil na Primorsko, konkretno na Kraški rob. To se pravi začetek decembra, 2. december je danes, lepo vreme. Sicer malo burje. Avto sem parkiral pod viaduktom Črni Kal in sem se takoj odpravil kar direkt proti vrhu Kraškega roba, kot da bo ena taka lepa krožna pot. Računam nekje okoli 40 km, bom videl potem na koncu. Obeta se nam zelo zanimiv dan s prečudovito pokrajino. Obetajo se nam tudi čudoviti razgledi, kot je že ta tukaj na primer. Štartal sem izpod viadukta Črni Kal, tako da zdaj se vzpenjam proti Kraškemu robu. Tu sem moral tudi malo peš, ker je tako skolovje, dejansko se ne da s kolesom. Se pravi, en del poti je treba prehoditi. Wow. Prečudovito. No, in če pogleda tam naprej, to vse je Kraški rob, se pravi, vso to pot bom prevozil. Malce pa treba tudi peš, po kolesu, ampak v taki čudoviti naravi, v takih razgledih se splača. Taki pogledi, to je pa nagrada. Pogledajte te čudovite jesenske barve, se pravi pozno jesenske. Wow. No, do zdaj je bila pot vrhunska, res, ni mi žal, da sem se odločil za tole. Priporočam to vsakmu, ali s kolesom, ali pa seveda peš. Pa mislim, da so taki zimski oziroma jesenski dnevi kar bolj primerni, kot pa recimo kakšno poletje. Ker takrat je verjetno vročina,
pa ni tak užitek. Danes bi bil res krasen dan, če ne bi bilo burje, no. Bilo pa res že skoraj kičasto. Podlaga ponekod je malo zoporna zaradi teh ostrih kamnov. To je edini problemček tukaj. To je pa pogled nazaj. Tam smo bili. Se pravi, ves čas se vozimo po robu teh prepadnih skal. No, tukaj se lepo vidi Slavnik. Tukaj nadaljujem po taki kolovozni poti. Lepšega si ne moreš želeti, no. No, tukaj sem se postavil na enem takšnem čudovitem kotičku z lepim razgledom, čisto brez veterje, tako da uživam na soncu. Obiskovalke sem dobil. Kot ste videli, sem imel pri počitku in pri prigrizku, so se jim pridružile čudovite gostje. Res, noro, kakšna čudovita družba. V tem lepem razgledu še tako lepa družba. Tako da so bile deležne tudi mojega prigrizka. Škoda, da nisem imel kaj več. Res, nor dan. Naredil sem šele 6 km, pa že toliko čudovitih, zanimivih stvari razgledal na 6 km. Se ne morem verjeti. No, tukaj me pa prvi čaka en spust po makadamu. Kakor vidim, je tukaj kar nekaj teh divjih koz in pa tudi srnjat. Tako da pester svet. Res taka divjina v zaledju morja.
Tukaj me pa čaka en lep, kar precej strm vzpon. Mislim, da je to Golič. Kar lep vzpon. O, pa kar podvig. To je pa kar vzpon. Vam povem, da sem celo moral se stopiti, ki mi je zakopal, pa še piha k pri norcih. No, zdaj smo na vrhu Goliča. Čaka me pa še naprej taka pot, tudi če kar nekaj vzpona. Evo, za mano je Golič. Trenutno se nahajam na 876 metrov nadmorske višine. No, poglejte to pokrajino. Zdaj me pa čaka nekaj spusta. Gledajte to pokrajino. No, tam gor sem bil, na tistem vrhu. Zdaj grem pa tukaj naprej. No, prispel sem na Lipnik, 804 metri. Mene zdaj pa čaka takole spust v to dolino. Tukaj izgleda, da pa bo lepše. Gor je pa Lipnik, se vidi križ, če se vidi, ne vem. Tako da zdaj tukaj me pa verjetno čaka en tak lep spust.
Se pa spuščam po taki makadamski cesti, na nekaterih mestih precej strmo. Ampak, tukaj pa celo že asfalt. Tukaj sem prišel na takšno lepo pot, po kateri nadaljujem pot proti izhodiščni točki. Sem pa trenutno na višini 380 metrov, tako da me čaka še nekaj spusta. Zdaj pa nadaljujem po taki res fantastični poti. To je pravi užitek, res. Ojoj. Tam gor smo se pa, v tistem grebenu zgoraj smo se pa vozili. No, zdaj se pa tako na desni strani čudovito vidi tale kraški rob. Tako lepo osvetljeno s soncem. No, pa sem prispel na izhodiščno točko, od vasi Hrastovlje pa do sem sem šel kar po asfaltni cesti, lahko bi šel tu drugje, ampak me je malo čas baše, v bistvu bo že čez kakšno uro se bo zmračilo, tako da nisem pol hotel po nekih stranskih poteh. Tako da ta zgodba je končana. Današnji dan je bil zelo pester. To je bila pa ena lepših voženj, taka panoramska, s čudovitimi razgledi. Teren je zelo raznolik, pravzaprav čisto vse, kar je možno, od lepih potk, makadamov, kolovoza, tudi skalnatih poti, pa tudi zelo zahtevnih. No? Nekje je treba tudi malo sestopiti s kolesa, ker so tako te kamni ostri, da malo tvegaš ali kakšen padec ali pa tudi
predrtje gume. To je za danes in seveda do naslednje avanture. Lep pozdrav!